Spoštovane Kamničanke, spoštovani Kamničani, zaključuje se še eno zanimivo leto. Za občino Kamnik zagotovo uspešno. Začeli smo z gradnjo osnovne šole Frana Albrehta, posodabljamo infrastrukturo in izvedli smo kar nekaj preditev in projektov. Pa vendar je tudi to leto zaznamovala pandemija COVID-19. Ampak smo, kljub vsemu, tu v Kamniku v tem letu naredili ogromen in izvedli tudi še kar nekaj prireditev, med drugim omenem Kamfest in še druge. Zato, da smo, Kamničanke in Kamničani, kljub vsemu in kljub omejitvam lahko živeli dalje in da smo dejansko v našem mestu ostajali ljudje, en drugmu, sosedje in prijatelji. Zaključuje se leto, v katerem je vsak dosegel nekaj svojega, v katerem je vsak prispeval en delček svojega tej skupnosti. Na to sem ponosen in zato sem vam hvaležen. Delovali smo v okviru krajevnih skupnosti, v okviru društev, kulturnih, športnih. Aktivna so društva na področju kmetijstva, turizma in še bi lahko našteval. Prav vsak posameznik daje delček v tej skupnosti, da gradimo boljšo skupnost in boljši Kamnik. Zato sem vam iskreno hvaležen. V letu, ki prihaja, vam želim kot župan občine vsega dobrega. Zadovoljstva, zdravja, sreče in optimizma. Nimajo pa vsi te sreče, da bi imeli v sebi kakšnega. Zato vam polagam na srce, da si vzamemo čas in da ga podarimo za tiste, ki jih imamo najrajši. In pa tudi za tiste, ki nimajo nikogar. Kot župan občine Kamnik vam želim vsega dobrega v letu, ki prihaja. Sreče, zdravja, zadovoljstva in da se vam uresniči vsaj ena tista skrita želja, ki jo imate v življenju. Vse dobro, srečno Kamnik!